Hi everybody, it's Tina and Carl. We're coming to you from a beautiful, gorgeous place in the middle of nature. We went to refill our batteries. Been working hard. It's been a long period of processes. We've been through the Lions Gate right now. Yeah. We've been losing our focus for a short time and finding it again. And we're very happy with what we have done until now. And this time we wanted to tell you a little bit about what One Flame really is, what it presents, and what the point of sessions with the One Flame really are. And we decided to allow the flow of information to go smoothly, unobstructed. From now on, Carl will speak in Slovene, and you will find the subtitles in the video below. So Carl, what is One Flame? What is One Flame? Okay. Torej, One Flame je v bistvu izvorni plamen, ki tli v vsakem izmed nas, ki smo tukaj na Zemlji. Oziroma, kjerkoli se nahajamo, tam je izvorni plamen prisoten. Izvorni plamen je nekaj, kar enostavno se ne da deliti. In dualnost, delitev je nekaj, kar je na Zemlji primarno postavljeno, zato smo mi dva kot nekdo, kot duši, ki sta prišla predstaviti energijsko nove temelje, nove energije, enostavno spomnimo ljudi, enostavno tega na nek način ne moremo sprejeti, tega nikoli nismo mogli sprejeti. Način delovanja ljudi na Zemlji v dualnosti, ki jo poznate vsi, to pomeni svetloba in tema, moška in ženska energija, črno in belo, ne vem, angeli, padli angeli, kakorkoli, vedno je kontrast. To je nekako na Zemlji se opravičuje z dualnostjo, to pomeni, vedno mora biti kontrast, da se nekako vidi nasprotni pol. To je razlaga. Ampak v osnovi je zelo pomembno, da se zazna, da v tej energiji dualnosti nikoli ni bilo unity, se temu enost. Kaj je osnova vsega? Enost je osnova vsega, nikoli od izvora, oziroma nikoli ni šel, tudi ne od naju, nikoli ni šel na polovico. Ne more. To je nekaj, kar je nedeljivo, duša je nedeljiva. In to nama je obema na tej najni poti, dosedanji poti nekako ni šlo v koncept dojemanja, zavedanja. In bistvo vsega je, da sva potem prišla do te točke, ko smo zaznala, da enostavno to ni to in da je čas, da začnemo postavljati novo pot, to je pot One Flame, to je pot, poznate jo pod kakšnim nazivom Unity Consciousness, ki je enostavno dejansko tudi bilo napačno interpretirano, tako kot vse ostalo. Ampak to je eno zavedanje enosti, nedeljivosti, spoštovanja in cenjanja. Tudi spoštovanje in cenjanje ne more biti deljeno, zato ker izvorno postavljeno nikoli moška energija ni bila nad žensko energijo. To pomeni, kar se konstantno na Zemlji kaže in je samoumevno, da je moška energija konstantno zatira žensko energijo. To kaže zgodovina, to kaže sedanje stanje na vseh nivojih. Kakorkoli si kdo to priznal ali ne. Pa sprememba tudi ne pomeni, da bo pa zdaj ženska energija nadvladala nad moško, zaradi tega, ker je potem postavitev identična. Tudi tukaj je poznana ena, bomo rekli,
zaznavanje, spomini. Če pogledamo zgodovino, bom rekel, takrat, ko so ženske dobile moč, jim moška energija nikoli ni mogla parirati, ker so naredile okoli sebe dosti večjo škodo, kot je kadarkoli naredila moška energija. Ker enostavno, tudi ko so bili največji kralji, nikoli niso tako zatirali okolice, kot je bila kraljica. Nikoli niso pokazali toliko nespoštovanja in zemeljske brezkompromisne energije, to pomeni počistiti celotne linije nasprotnikov oziroma nekoga, ki jih je kao ogrožal in odzema moč, navidezno zemeljsko moč, kot pa takrat, ko je bila kraljica. In osnova zemeljske ženske energije takrat je bila tipično maščevanje. To pomeni se maščevati za nekaj, kar smo bili dolgo časa kot ženska zatirane. Dejstvo je, da smo vsi tukaj na zemlji kot duše bili inkarnirane tudi kot ženske, tudi kot moški. Prav se tega ljudje ne zavedajo. In to zdaj potrjujejo izvorno. Nismo na vojnem teritoriju. Ne. Ne. Ampak dejansko poteka vojna med žensko in moško energijo na zemlji. O tem smo govorili. Točno. Jaz mislim, da je ravno to poanta. Vsi se ukvarjajo z širjenjem zavedanja, z tako obliko duhovnosti ali drugačno. V osnovi se vsak s tem ukvarja zaradi tega, da bi se boljše počutil, da bi več razumel, da bi bolje funkcioniral v življenju, ampak vedno znova se pade v bitko dualnosti. Bitko nadmoči, kdo več ve, kdo več zna, kdo je močnejši, kdo je pametnejši in to večno primerjanje. In to je vse del dualnosti. In to so stvari, ki pa že leta delava, že leta dobivava informacije in zavedanje in vedenje in kakor nam nikoli ni pasalo v nobeno teorijo, ki smo jo zasledila. In veliko sva sledila, ne v smislu sledila, ampak poslušala, brala, raziskovala in vedno znova naletela na teorije, ki niso pile vode. Za naju. Točno. In najin način dojemanja. In jasno nam je bilo tudi predano, da energije in vedenje in zavedanje, ki prehaja preko naju v to realnost, v takšni obliki enostavno še ni prisotno. Točno. In poanta je ravno v tem, da to vedenje je popolnoma izven okvirjev dualnosti in načina delovanja in razmišljanja, kot ga ljudje v tem trenutku poznajo in sprejemajo kot normalno. Dejansko je tako močno integrirano, da je ljudem to normalni način življenja, da delujejo v podrejenem položaju, ker vedno znova, tudi če imajo iluzijo, da so nad nekom, so vedno posledično pod nekom, odvisno od dnevne situacije, odvisno od postavitve. Ker če tega ne bi bilo, bi vsi delovali v teh najinem zavedanju oziroma zavedanju enosti. To pomeni popolnega balansa, ko pride do popolnega balansa, balans več ni potreben, ker enostavno ni kontrasta. To pomeni, delujete čistim enosti. Pri nama, kaj dobite? Dobite to, da ne grete žejni preko vode, se temu reče. Dosti vode je okoli. Dostikrat smo šli v življenju, v izkušnjah življenjskih žejni preko vode, kar je nelogično. Iz čiste, bom rekel temu, zemeljske, kmečke logike, pravimo temu. Žejni preko vode ne moremo iti. Kako z vodo nekaj ni v redu, ali strupena, ali toksična, kakorkoli, če je pa čista, tako zdaj tudi, ko se nahajamo, če sem jaz žejn, bom vodo popil, to je dejstvo. In vsa osnova je, bom rekel, tega zavedanja enosti je prepoznati čisto vodo, izvorno vodo, ki teče, ki najde svojo pot, ki nikoli, ko pride do prepreke, bom rekel temu zemeljskih okvirjev, nikoli ne rine v njo, ampak najde pot okrog.
popolnoma brez upora. Pomeni točno toliko, koliko je zemeljskih okvirja odpora, točno s takšno silo oziroma z energijo najde pot okrog. Nobenega trpljenja, nobene žalosti, nobene bolečine, nič od tega ni potrebno. Bom rekel, tako kot se je to na zemlji, je samoumevno, da je potrebno trpeti, da je potrebno izpolnjevati pričakovanja drugih, da je potrebno na rekovajih živeti twin flame, ki je v osnovi ločenost, in trpeti, ker bazirati na trpljenju in lekcijah. In vsa karma in življenjske izkušnje deluje na trpljenju in lekcijah. Če ne trpite, se niste nič naučili, pravijo. In na koncu pride do tega, reka, ki je na zemlji, to, kar ste sejali, to žanjete, ampak jaz, bom rekel, midva se tega držimo že od nekdaj. Tudi jaz nekako, ker prihajam iz dežele, to, kar sem jaz na svoji njivi sejal, to bom jaz sam žel. Ampak s kombajem, dejansko, ker smo dobro posejali, ker se zavedamo sebe. In ni plevela. In ljudje še enostavno vedno ne dojemajo na tak način, ne zavedajo se, da je najbolj naravna stvar enost, nikoli deljenost, dualnost, ker dualnost povzroči vedno nadrejenost ali podrejenost. In večno bitko. Točno. Ja, posledično bolečine, trpljenje, žalost, jezo in strah. In ne, niso potrebne lekcije, vkolikor se tega za to ne odločimo. Lekcija je lahko tudi to, da se imamo fajn, da uživamo življenje, da se zavedamo sebe, da poslušamo sebe in da ne živimo v okvirih pričakovanj nekoga drugega celo življenje, ker to je v nasprotju z nami, ker v začetni fazi, jaz temu pravim v končni fazi, pomeni po nama, nekdo reče, da smo egoista, če že kdo, je to super potrditev najnega dela, samo zaradi tega, ker ego nosi vibracijo jaz sem. Nikoli ne nosi vibracije, zemeljske vibracije, slabega. Njegovi osnovi. Njegovi osnovi. Zemeljski razlagi je pa spet nekaj drugega. Je pa to nekaj najslabšega, kar je možno. In če smo egoisti, smo nekaj, ker ne izpolnjujemo pričakovanj drugih. To je vsa osnova. Torej, da povemo še v bistvu, kaj dejansko ljudje dobijo pri nama. Točno. Kaj dobijo pri nama? Nikoli ne grejo žejni preko vode. Kaj to pomeni? To pomeni, da je voda pitna. To pomeni, da informacije, Točno. ki jih prejemajo, informacije, ki tečejo skozi naju, aktivirane z njihovo prisotnostjo, z njihovo energijo, z njihovo zavestjo, to se pravi, da v tistem trenutku pritečejo informacije namenjene točno tiste osebi, ki je prisotna, ki je prišla z namenom, da bo nekaj naredila, da se bo nečesa spomnila, da se bo spomnila sebe, da točno tiste informacije v tistem trenutku dobi, da lahko naredi premik naprej. Ne glede na to, kje je v svojem dojemanju sebe. Ja? In osnova, ki jo ljudje pri nas dobijo, zdaj ne glede na to, ali je to v skupinski delavnici, ali so to individualne seanse, ali je to one flame aktivacija, ali je to reading. Vedno in brez kompromisov so informacije jasne, čiste, še nekaj. Ja. Nahajamo se na prvi bojni liniji. Ja. Zemlje. Zemeljska realnost. To se pravi, dobijo tiste informacije, ki jih potrebujejo, ki so izven zemeljskih okvirjev, ki so izven zemeljskega dojemanja, ki so izven zemeljske dualnosti
ampak so popolnoma čiste in jasne in to je poanta, da se začnejo ljudje spomniti, da se sploh lahko zavedajo sebe, da se začnejo spominjati, da so se zavedali sebe, pa vmes mogoče pozabili, da vzpostavijo povezavo sami s sabo, da lahko potem naprej sami delajo, to se pravi, pri nas se sproži aktivacija, se naredi, kar je namenjeno in potrebno in potem ta oseba sama naprej dela. To je cela poanta. Ne morete misliti, da pridete k nam, da boste to naredili in je delo zaključeno in greste domov popolnoma spremenjeni. Ja, in delo vsekako ni v dojemanju takšno, kot je na zemlji, ampak je delo ena zadeva, ki pomeni hrepenenje oziroma konstantno navkljub procesom, tako imenovanim procesom, je to zelo izpolnjujoče in je zelo normalno postane, da sebe postavite, da se na prvo mesto, da se začnete zavedati sebe. To je vso delo. Vse ostalo teče kot smo ravno danes na flow, dejansko teče brez odpora, ker je vse to normalno. Torej izven vseh okvirjev, izven vseh zemeljskih parametrov, pričakovanj drugih. Torej delavnice so unikatne, preprosto iz tega razloga, ker prihajajo direktno iz izvora. Ja. Informacije, vedenje je nefiltrirano. Dolgo sva sama dva delala na tem, da nimava zemeljskih filtrov, preko katerih prevajava te informacije, ki jih sprejemava in dojemava. Vse ostalo je pa na vas. To se tudi zaznava, vedno znova. In pripravljava oziroma je že zraven najnih prvotnega dela, ki smo ga nekako zastavila. Pripravljena zdaj tudi One Flame aktivacija, pripravljena oziroma že v teku One Flame readingi, ki se bo dalo tudi o njih kratkem kaj novega prebrati oziroma bo tudi predstavljeno. Tako, spletna stran je v pripravi. Vsako seanso posebej bova še razložila tudi skozi video, zato da si boste lažje razumeli, lažje predstavljali. Pripravljava en kup delavnic, aktivacij in transmisij, ki bodo objavljene vedno znova na najni Facebook strani One Flame. Ja. So še kaj pozabila? Kmalu gremo v Anglijo. Tam bo potekala transmisija in aktivacija za vse, ki se boste odločili priklopiti, več o tem bova pa povedala naslednjič. Točno. Tako da lepo vas pozdravljava. Upam, da ste se ob vseh informacijah, ki so jih izlila, prepoznali energijo One Flame-a. Tako, aktivirali z vodo, ki jaz verjamem, da se jo močno sliši zraven, ampak tudi igra svojo vlogo, ni po naključju tukaj prisotna. Ne. In je čista, gorska voda, takšna, kot tudi mora biti. In se ne pusti ustaviti od nobenega. Takšno, kot je najino vedenje in jasnost in informacije, ki jih nekako prevajamo in energija, ki jo sidramo tukaj na zemlji, že z najino prisotnostjo, z najinim zgledom, z najinim delom, kakorkoli pač kdo to razume. Sidranje je, bomo rekel, izraz, termin, ki ga poznajo ljudje, ki se nekako začnejo iskati. To ne pomeni nič drugega kot pa sidranje. Ne pomeni, da se zasidrate kot ladja na vodi in obstanete tam. Sidranje pomeni samo nekaj, da se energija konstantno integrira oziroma prevaja preko vas in da dovolite pretok te energije. To ne pomeni, da vi stojite na mestu, ampak da se konstantno premikate in edina konstanta na zemlji, tudi pri najnem delu, edina konstanta je sprememba, kar je zelo... In to je ravno to, zato smo danes zraven vode.
informacije, izvorne informacije, vedenje in zavedanje konstantno teče jasno in čisto skozi vsakega in do vsakega v tej realnosti. Dejstvo pa je, da marsikdaj steče skozi, brez da ta duša to sploh zazna. Ja. Ja. Pri nas boste naredili to, da boste svoj tok in pretok informacij začeli zaznavati, da dojemati in da razumeti. Točno. To je na mesto klicajev. Potrjeno. Tako. In še malo kaj za povedati? Ne, to je to. To je zdaj ono za konec. Crescendo. Pridite na delavnice. Tako, pridite, poglejte, kaj se dogaja, kako delo poteka. Tudi nadaljavo, kakorkoli. Zdaj smo tudi nadaljavo prisotno je nadaljavo. možno. Se pravi, niste omejeni prostorsko. Vse ostalo pa poveva Ja, v naslednjih posnetkih in pridno in redno objavljava tudi vsebine na Facebooku. točno. Tako da se vam zahvaljujeva, vas lepo pozdravljava, mi pa greva še malo tankati energije. Ja, Ja? točno. Bova? Ja. Do kmalu. Adijo. Dio.